Pozdravljeni v novem Q&A-ju. Danes bom spregovoril nekaj več o preteklosti oziroma kako dojema AIQ preteklost oziroma vpliv preteklosti na sedanjost. Veliko vprašanje ljudi, ki se ukvarjajo z AIQ-jem oziroma ki se učijo AIQ, zakaj se ukvarjamo s preteklosti oziroma zakaj ne bi bilo boljše ali pa bolj enostavno, če pač pustimo preteklost pri miru, obrnemo nov list, gremo naprej, gledamo v svetlo prihodnost in se ne ukvarjamo z preteklostjo. Preteklost je že tako nekaj, kar je minilo, kar se ne da več spremeniti, kar se ne da uporabiti drugače kot pač pozabiti. Seveda tudi taka vprašanja in komentarje popolnoma razumem, ker je logično, da če en tak velik in težek del svojega življenja, kot ga predstavlja naša preteklost, damo stran iz enačbe, dobimo občutek lahkosti, dobimo občutek hitrosti, dobimo občutek sposobnosti, da se spreminjamo. Podobno kot če bi recimo iz enega težkega kamiona naredili športni avto, ne. Seveda je bistveno lažje pa lepše se je peljati v športnem avtu, realno pa je, da vsak športni avto ima tudi svojo preteklost oziroma vprašajte se, koliko bi zaupali proizvajalcu avtomobila, v katerem bi se peljali, če ne bi imel neko zgodovino, če ne bi vedeli nič o njegovi preteklosti in o njegovih preteklih izdelkih, dosežkih, renomeju, ugledu, kakor hočete. Zdaj je pa spet tukaj vprašanje, kako globoko in dolgo se sploh ukvarjati s preteklostjo. Ključno je, da razumemo osnovo in to je, da vsa naša sedanjost temelji na naši preteklosti in kar lahko spreminjamo, je lahko edino sama sedanjost in glede na to, da sedanjost temelji na preteklosti, spreminjamo pa lahko samo sedanjost, se zdi že tako po malo bolj površnem razmisleku dobro in mogoče celo nujno, da kakor je mogoče poznamo svojo preteklost, zaradi tega, ker potem lažje razumemo, zakaj je naša sedanjost takšna, kot je. In bolj ko razumemo, zakaj je takšna sedanjost, kot je, bolj lahko sprejmemo, da je takšna sedanjost v resnici je. Ker seveda, sploh če imamo zahtevno sedanjost, ki je pa seveda posledica zahtevne preteklosti in nezmožnosti urejanja sedanjosti v preteklosti, kar je seveda pripeljalo do zakomplicirane sedanjosti, težje jo urejamo, težje spreminjamo in seveda smo potem zelo hitro podvrženi manipulaciji leve možganske polovice, ki iz pretežkega problema ali pa iz zahtevnega problema naredi iluzijo, da problem ni tak težek oziroma gre v pretiran optimizem in ustvari relativno sedanjost, ki pa pogosto nima prav velikega stika z realnostjo. In seveda, če rešujemo nek relativen problem oziroma problem, ki dejansko ga ne dojemamo takšnega, kot je v resnici, je verjetnost, da ga bomo kvalitetno rešili in sistem uredili prihodnost relativno majhna. Torej, nasvet, kako globoko in dolgo se ukvarjati s preteklostjo, je v bistvu zelo enostaven. Toliko dolgo in toliko globoko, da poveča zavest o sebi in zavedanje o sebi na stopnjo, ki ti omogoča sprejeti sedanjost bolj takšno, kot je v resnici in da s tem zmanjšaš potrebo po iluziji, potrebo po zanikanju dejanskega stanja in sprenevedanju, popačevanju, magičnosti ali pa najstniškem odnosu, kao sej bo, ne, oziroma če se bom fejst potrudil, bom že zrihtal to, pa bomo pa videli, kaj bo. Ker seveda taka taktika dolgoročno ne prinese želenih plodov in seveda potem je naša prihodnost vedno bolj turobna, vedno bolj težka, ne. Ker proučevanje preteklosti nima za cilj, da ostanemo v preteklosti, ampak da skozi razumevanje vpliva preteklosti na sedanjost, zmanjšamo vpliv preteklosti na sedanjost tam, kjer je ta vpliv nezaželen, kar pomeni, da se nam s tem poveča naš vpliv v sedanjosti na našo sedanjost in s tem posledično in počasi lahko zmanjšujemo
neželjen vpliv preteklosti na sedanjost in s tem dobivamo drugačno prihodnost. Ne. Ker če nam je všeč ali pa ne, preteklost nosimo v sebi skozi prenesene vzorce, skozi obliko podzavestnih nevronskih mrež, pogojne odzive, odvisne odzive, telesne napetosti, vzorce gibanja, na kak način govorimo, na kak način razmišljamo, na kak način se odzivamo na določene dogodke v sedanjosti, ki so pa seveda spet posledica dogodkov v preteklosti teh drugih oseb ali drugih sistemov, ki vplivajo na našo sedanjost. In če se z njo, se pravi s preteklostjo, ne ukvarjamo dovolj, ostanemo ujeti v teh avtomatizmih, v kroničnem ponavljanju napak. Seveda v obratni smeri, če se pa z njo ukvarjamo preveč, pa ostajamo žrtev svojih zgodb in se ne premaknemo naprej oziroma se zataknemo v analizi oziroma paralizi zaradi analize, kot je tudi en članek, ki sem ga napisal pred kratkim, ki je, mislim, da tudi bil povod za to vprašanje uporabnika AEQ pristopa. Seveda, AEQ nosi kratico AEQ zaradi tega, ker v bistvu pomeni to po latinsko equitas, torej ravnovesje. Torej se ukvarjamo z iskanjem ravnovesja in tudi tukaj pri uporabi preteklosti pa ukvarjanju s preteklostjo je potrebno najti ravnovesje med tem, da se z njo ne ukvarjamo ne premalo, ne preveč, ker edino na tak način lahko povečamo vpliv svoje zavesti na sedanjost, da spremenimo na tak način prihodnost. In ko spreminjamo sedanjost v drugačno od tiste, ki jo določa naša preteklost, seveda posredno in počasi zmanjšujemo vpliv preteklosti na sedanjost in s tem izboljšujemo prihodnost, kar je pa osnova odpravljanja kroničnih težav, kroničnih stanj, kroničnih bolečin in kroničnih bolezni, ki, kot je vsakem jasno, imajo svoj izvor v naši preteklosti, ne v sedanjosti. In zdaj, če ne poznamo preteklosti, kako lahko potem sploh realno poskušamo ali pa upamo na to, da odpravimo nekaj, kar nas kronično bremeni že dlje časa. Drugo vprašanje je povezano spet s tem, kdaj je dovolj ukvarjanja s preteklostjo. Kot sem že prej povedal, dovolj je v bistvu takrat, ko dovolj dobro razumeš svojo sedanjost in zakaj je takšna, da lahko z močjo svoje zavesti in zmanjšano motorno amnezijo kot posledico izvajanja AEQ vaj ali pa uporabe AEQ protokolov povečaš vpliv svoje zavesti na svojo sedanjost in s tem spremeniš svojo prihodnost, ker s tako spremembo sedanjosti, ki vodi v drugačno prihodnost, dviguješ čustveno zrelost. In dvig čustvene zrelosti, katerega predpogoj, ko sem že večkrat razložil, je zmanjševanje senzorno-motorne amnezije, ti pa omogoča, da svojo preteklost vidiš drugače, kot si jo videl recimo 1 mesec nazaj, 2 meseca nazaj ali pa 5 mesecev nazaj. Se pravi, kaj se zgodi je, da z vsakim zavestnim vplivom, ki omogoča konstruktivno in koristno, dolgoročno koristno spremembo prihodnosti, lahko in tudi dvignemo čustveno zrelost. Višja čustvena zrelost nam pa povečuje dostop do naše preteklosti in pomaga nam razumeti kontekst, v katerem se je nekaj v preteklosti dogajalo, in sprememba ali pa drugačen kontekst nam pa seveda omogoča tudi to, da še boljše razumemo vpliv preteklosti na sedanjost in smo še boljši v zavestnem spreminjanju sedanjosti in še bolje spreminjamo prihodnost ter s tem še dodatno povečujemo čustveno zrelost in vse skupaj vrnemo oziroma premaknemo v pozitivno spiralo, ki nas v bistvu postopoma iz neke spodnje ravni čustvene zrelosti dviguje vedno višje v sintropijo, v kateri se potem seveda tudi boljš počutimo. In višje, ko smo v tej sintropiji, pri tem pa ostanemo z nogami na tleh, na realnih tleh, bolj v bistvu lahko doziramo in vplivamo na to, kako preteklost vpliva na našo sedanjost in s tem seveda tudi na našo prihodnost. Zdaj je bilo še vprašanje, kakšen vpliv ima razumevanje vzroka na reševanje težav v sedanjosti ali pa preprečevanje ponavljanja težav v prihodnosti. Razumevanje je vedno povezano s sposobnostjo
urejevanja problema. Sprav, bolj ko problem ali pa stanje razumemo, bolj lahko poiščemo primerno rešitev. Ali jo najdemo sami, ali jo izvedemo sami, ali pa se v bistvu lahko, ker bolj razumemo, kaj se dogaja z nami in tudi zakaj se to dogaja z nami, za kar pa še enkrat ponavljam, je potrebno imeti nižjo SMA pa višjo čustveno zrelost, da ne pobegnemo ali pa se borimo proti razumevanju in drugačnemu določanju, kako smo. Seveda lažje določimo vzrok za določeno stanje in bolj, ko razumemo vzrok za določeno stanje, bolj učinkovito in kvalitetno lahko uporabimo, določimo rešitev in seveda potem to rešitev tudi izvedemo. In kaj je še tudi pomembno, ali pa mogoče še najbolj pomembno, je ena izjemna kvaliteta razumevanja in to je, da zmanjšuje strah in razumevanje v bistvu nam omogoča, da strah spremenimo v skrb. Mogoče na prvo žogo ne bi nekdo rekel, se to pa ni bistveno razlika, ali me je strah, ali me skrbi, se vseeno ni. Razlika je ena in to zelo velika. Skrbi nas tisto, kar nam je zahtevno, pa razumemo, za kaj se gre, strah nas je pa tistega, kar nas ovira, ogroža, moti in omejuje, pa ne vemo, za kaj se gre in nas je potem strah. In zato je razumevanje tukaj tako ključnega pomena, ker strah spremeni v skrb in kot sama slovenščina že določa, za skrbi pa lahko poskrbimo. In seveda isto orodje, isti predpogoj, ki ga potrebujemo, da lahko strah spremenimo v skrb, in to je višja čustvena zrelost in potem seveda posledično tudi čustvena učinkovitost, nam omogoča tudi to, da z višjo čustveno zrelost, tako sem že prej razložil, bolj razumemo razloge, zakaj je tako, lažje določimo vzrok, bolj bližje pridemo resničnemu vzroku in ne potrebujemo več popačenega vzroka ali pa prikritih vzrokov ali pa da projiciramo vzrok za določen problem na nekoga ali nekaj, ki ni dejanski vzrok za ta problem. Kot recimo pogosto, glih pred kratkim sem imel tak primer, da je pač moški vzrok za svoje kronične težave videl v svoji partnerki, dejansko je pa potem skozi obravnavo in izvajanje vaj spoznal, da glavni vir njegovih težav je bil njegov odnos z njegovo mamo, ampak ker je mamo v preteklosti moral pustiti v, recimo temu, pooblaščenem položaju ali pa ji je dodelil njegov živčen sistem generalno imuniteto in amnezijo, jo je oprostil vseh grehov, je potem to, kar je čutil v sebi, da se ne počuti dobro, da je bil zlorabljen, da je bil izkoriščen, da je bil izdan in razočaran, moral usmeriti na nekoga in je pač to usmeril na svojo partnerko, ki je imela pa podobno telo in podobno podzavest kot njegova mama, kar je bilo seveda mu samo še olajšalo. Pogosto pa recimo ta projekcija se pol prenese na otroke, ki so še bolj neobogljeni, še bolj nemočni in se v bistvu niti ne more upreti temu, da se ga po krivici obdolži ali pa ga se krivi za določene težave. In seveda, če hočemo take stvari urediti ali pa preprečiti, da se zgodijo, je izjemno pomembno razumevanje vzroka. Seveda, že sama definicija vzroka pa pove, da vzrok je vedno v preteklosti. Vzrok ne more nikoli biti v sedanjosti, ker se vedno zgodi prej in mi se pa zdaj ukvarjamo s posledicami tega vzroka, ki se je v sedanjosti. Vzrok seveda je pa zato v preteklosti in če se ne lotimo, ne znamo ali pa ne upamo lotiti analize preteklosti ali pa smo pri tem preveč neučinkoviti, ker ne uporabljamo tudi telesnih občutkov, telesnega spomina pa intuicije, se seveda lahko hitro zaciklamo in potem obstanemo v paralizi zaradi analize ali pa v bistvu rešujemo probleme tam, kjer dejansko sploh ni vzrok, oziroma kar je še najbolj pogosto, posledico zamenjamo za vzrok in se potem ukvarjamo z odpravo posledice, pri tem pa ne naslovimo, niti ne urejujemo, niti ne vplivamo na sam vzrok, kar pa seveda pride potem do neučinkovitih rešitev. Hkrati pa, ker je še tudi pomembno,
bolj kot nas je strah, manj se čutimo, ker sam strah povzroča odtujenost od telesa, zamrznemo, nočemo in ne smemo čutiti sami sebe. In manj, ko se čutimo, manj lahko določimo iz notranjosti telesa, skozi interocepcijo, skozi intuicijo, da začutimo, da ta vzrok ali pa ta del v preteklosti, ta dogodek, te besede, te odnosi, ta čustva, te oči, te pogledi, ta vonj, to okolje je tisti delni ali pa ta glavni vzrok, zaradi česar imam strah pred tem in onim. In bolj ko to razumem, bolj lahko ta strah počasi spremenim v skrb. In razlika med strahom pa skrbjo je pa ta, da skrb nas spodbudi k dejanju, da poskrbimo za skrbi, da čim nas strah pa omrtviči, zamrzne oziroma nas da v blokado gibanja in seveda je potem vsako dejanje zaradi strahu še toliko težje, ustvarjamo pretirano količino energije in seveda zaradi pretirane količine energije, ki jo zaradi strahu ustvarjamo, je naš razum še pod večjim pritiskom in še bolj se pokaže, da nimamo dovolj visoko čustveno zrelost, da bi lahko racionalno razmišljali o določenem dogodku, ki se je zgodil v sedanjosti, čeprav pa ima jasno korenine v preteklosti. In seveda, če ima nekdo velike težave že handlati sedanjost, je potem popolnoma razumljivo in objektivno za razumeti, da se noče ukvarjati s preteklostjo. Ampak kljub temu, da lahko to povsem razumemo, še zmeraj pa to ne spremeni osnovnega fizikalnega dejstva, da vsa sedanjost je posledica preteklosti in seveda je posledica preteklosti tudi prihodnost. Zdaj, če hočemo imeti lepšo ali pa boljšo ali pa manj slabo prihodnost, je realno in logično to, da se začnemo ubadati svojo preteklostjo, ampak na AEQ sistem, se pravi ne preveč in ne premalo. Jasno pa je, da ko iščemo pravo mero, se velikokrat zmotimo, ampak se zaradi dela na senzorno-motorni povratni zanki na napakah vedno bolj pogosto učimo in tako vedno lažje napredujemo v boljšo prihodnost. Hvala lepa.